Lepo zdrav, spoštovane gledalke in gledalci, v današnji oddaji Minute za kulturo na televiziji Celje. Zanesljivo je bil petkov koncert, eden od vrhuncev poletnega dogajanja v Celju. In še to, na novem prizorišču, na Muzejskem trgu. Pa poglejmo, kako je bilo. No in ta eden od vrhuncev letošnjega poletnega dogajanja v Celju se je zgodil minuli petek 23. avgusta zvečer na Celjskem muzejskem trgu, ki so ga pred nedavnim preurejenega tudi slavnostno odprli. To je pred staro grofijo, kjer so ob preureditvi trga našli in kasneje uredili imenitne arheološke najdbe rimske Celeje ter pred osrednjo knjižnico. Ves ta prostor je namreč v celoti napolnilo 1400 do 1500 glavo občinstvo na, lahko rečemo, kar mega koncertu, na katerem je pod naslovom Večerna glasbena simfonija odmevala v glavnem dalmatinska glasba, ki so jo več kot tisoč glavi množici pričarali imenitni tenorist Marko Škugor, pa naši Erosi ter legendarni Tomislav Brajič s Klapo Intrade. Znane dalmatinske melodije s Cesarico in številnimi drugimi skladbami so ogrele in razunele srca poslušalcev. Najprej je občinstvo navduševal čudovit tenor Marko Škugor. Njegove napeve v ljubezni so poslušalci spremljali celo svetlobnimi efekti mobilnikov, spet druge, še posebej skladba O sole mio in ob zaključku še slovenska, pa so poslušalce itak spravile na noge. Šibeniški tenor Marko Škugor, letos bo napolnil 30 let, je pevsko pot začel s klapami Maslina in Kampanel. Leta 2013 je na Eurosongu nastopil kot solist in prvi tenor klape Smora s pesmijo Mižerija. To je bila odskočna deska za njegovo samostojno glasbeno zgodbo. Za največji uspeh si šteje zmago na Splitskem festivalu leta 2017, kjer je s pesmijo Kadica osvojil Grand Prix. Z njegovim tenorjem bi ga lahko zanesljivo postavili v bok znanim svetovnim tenoristom. Zato ni čudno, da je Stojan Stojanov Gančev, prvi tenorist zagrebške opere, v njem videl vrhunskega opernega pevca, vendar je Marko Škugor ostal zvest dalmatinski pesmi. Navdušenje in aplavz občinstva so poželi tudi naši Erosi z gostjo Manco Špik, ki so nastopili za tem. V tretjem delu koncerta pa je svojo klapo Intrade občinstvo ponovno dvignil na noge legendarni Tomislav Brajič, ki kot sam pravi v Celje prihaja že 25 let. Nemalo kdo se bo verjetno spomnil njegovih prvih nastopov v Celju, zadarsko klapo Ankora na večeri dalmatinske kuhinje v gostišču Amerika. Tomislav Brajič je član zadarskega zbora Peter Zoranič od leta 1985. Član klape Intrada pa je postal leta 1986. Od 1993. pa nastopa tudi samostojno. Nastopil je na melodijah Hrvaškega Jadrana, na Zadarfestu, na dalmatinski šansoni in na mnogih drugih prireditvah. S klapo Intrade je dosegel velik uspeh tudi izven svoje domovine. Prijeli pa so tudi številne prestižne nagrade. Za Tomislava Brajiča je zapisano, da je to pevec s specifičnim glasom mističnega baritona in da ima vsaka njegova pesem posebno moč zvoka in besede ter izrazito naglašen emotivni naboj, ki se z iskreno lahkotnostjo prenaša v srca poslušalcev. Še posebej pa se je ob tem koncertu pokazalo za izjemno pomembno, pa je izbira lokacije. Muzejski trg je očitno več kot primeren za marsikatero celjsko glasbeno doživetje, kar so po vrsti poudarjali vsi, saj v objemu stare grofije v najstarejšem delu mesta ponuja drugačno intimno doživetje kot na primer na celjskem starem gradu ali podobnem odprtem prizorišču.
Po koncertu smo se z izvajalci, organizatorji ter nekaterimi Celjani pogovarjali tudi o tem, predvsem pa, kako so doživeli koncert. Meni je bilo prekrasno in zadovoljen sem, da sem imel priložnost nocoj biti tu, na Muzejskem trgu. Vem, da je to eno najpomembnejših nahajališč rimske zgodovine v Evropi in celem svetu, tako da mi je izjemna čast, da smo krstili ta prostor z dalmatinskim koncertom. Spominjam se, da v Celje prihajam že 25 let in da nikoli do sedaj nisem videl to prizorišče. Navdušen sem nad tem ambientom, nad tem prostorom. Meni je bilo več kot dobro. V Celju se vedno dobro počutim. Nocoj mi je bila to prava fešta. Celotno občinstvo je prepevalo z nami, celo stali so in bili na nogah. Tako da koncert je bil dober. Ja, mi smo v prvi vrsti počaščeni, da smo lahko danes tukaj na tem odru ostali, da smo pred polnim tem trgom, muzejskim trgom v Celju lahko nastopili tudi Erosi in izredno smo hvaležni publiki, ker je bilo res noro vzdušje, super smo se imeli in uživali, adrenalin je bil prisoten in to more biti, sploh če je takšno odlično poslušalstvo. Ja, moram povedati, da smo v našem podjetju Finkram zelo zadovoljni z udeležbo koncerta in obenem tudi ponosni, da smo imeli to čas, da smo prvi organizirali tako velik koncert in prvič na Muzejskem trgu. Zaradi tega, ker je v predkratkim tudi bila najdba arheološka in smo tudi njo nekako počastili s tem koncertom in tako sem že povedal, zelo smo veseli tudi vsem, ki so nam pomagali. Zelo se zahvaljujemo Zavodu Celeja, ki je bil soorganizator te prireditve, tudi naši fanti, ki so nam pomagali, izvajalci, občinstvo, tako da danes je res vse klapalo. Imeli smo veliko dela, veliko smo švicali, dva dni skupaj priprave, ampak se je splačalo. No, ko vidiš nasmejane obraze občinstva, se res splača. No. Prijeten večer z dalmatinsko glasbo. Predvsem se je pa pokazalo, da je Celje dobilo eno čudovito prizorišče. V starem mestnem jedru ta Muzejski trg je kot nalašč za takšne koncerte in jaz verjam, da so nocoj obiskovalci res uživali. Jaz osebno sem bil zelo zadovoljen zaradi tega, ker Muzejski trg se je ponovno vrnil v funkcijo. Pokazalo se je, da se je primeren za tudi večje koncerte in na vse zadnje čestitke organizatorjem, ker jim je dejansko uspelo narediti odlično vzdušje z zelo dobro glasbo. Tako da muzej je sicer tukaj prispeval pač del prostorov za nastopajoče, tako da delček tega uspeha tudi naš. Novo poletno prizorišče v Celju je tako krščeno in po mnenju vseh izjemno uspešno. Pa kažem, ambijent je prekrasan. Pravim vam, ambijent je prekrasen. Mene motivirajo takšni ambijenti, takšni trgi, ta starina. To so srednjeevropska mesta, ki jih je v Sloveniji na pretek. Rad jih imam. In to s pesmijo pride do izraza. Občinstvo, ne vem, 2 do 3 tisoč jih je bilo, mislim, da so bili vsi zadovoljni. Res je, ja, tukaj prvič tale koncert in kolikor smo izvedeli, bo to kar tradicionalno, tako da spet prihodno leto vabljenje tule na Muzejski trg v Celju in naj postane tradicionalno. In ker prva lastovka še ne prinese pomladi, se tako kar usiljuje vprašanje, če bomo na Muzejskem trgu tudi v bodoče doživeli še kak glasbeni dogodek. Ja, jaz upam, da se bodo še opogumili kakšni organizatorji koncertov različnih žanrov in sploh, ker prizorišče ponuja, fleksibilno možnost. Lahko je to koncert za 500 ljudi, danes mislim, da je bilo okoli 1400, tako da mestna občina bo tisti potrebni suport nudila in naj se še kdo pogumi. Na tem trgu so že bile predtem dokaj velike prireditve, tudi že v 30-ih letih, pa potem kasneje v 50-ih, spomnil se pevskega festivala v Celju, ki je zbral tukaj na tem trgu celo bistveno večje število pevcev. Jaz verjamem, da bojo organizatorji videli potencial v tem, je pa resnično zadeva taka, da organizatorji tisti, ki bo se moral potruditi. Glejte, danes je bilo vreme odlično, vemo, da so take prireditve so seveda zelo odvisne od vremena. Jaz verjamem, da bo tudi v bodoče, da bojo tukaj se dogajali dobri dogodki, ki bojo ponos Celju in seveda v zadovoljstvo tako Celjanom kot vsem Slovencem. Definitivno, najprej smo šli na, da
vidimo, kako bo to prvič vse skupaj izgledalo, ampak smo zelo zadovoljni. Tudi že prej se je pojavil mali glasek, da bi to delali tradicionalno vsako leto, ampak mislim, da s tak prekrasno publiko, da bomo zelo srečni in z veseljem se bomo vračali vsak let na točno to prizorišče, Muzejski trg. Tako da mislim, da in tudi vabim vse gledalce oziroma poslušalce, da se udeležijo tudi naslednjega leta koncerta na Muzejskem trgu. Dalmatinska glasba pa seveda tako rada ugreje tudi srca slovenskega občinstva. Kako to komentira Marko Škugor? Pri meni je vedno tako, ko nastopam. Ko po obali na Hrvaškem nastopam, so v prvih vrstah vedno Slovenci. Najbolj glasni so, najboljše znajo pesmi in najbolj se veselijo. Tako da se vedno počutim, kot da sem doma. Koncert je na Muzejskem trgu trajal kar debele 3 ure. Vendar je občinstvo, ki je skupaj z izvajalci stoje pelo in aplaudiralo, minilo kar prehitro. Vzdušje je bilo prav veseljaško. No, če bi še koncert trajal morda kakšne pol ure dlje, kdo ve, če ne bi še zaplesali. Prenovljen celjski muzejski trg je pokal po šivih in občinstvo je zadovoljno odhajalo z koncerta. V Celju pa smo očitno dobili kakovostno, kvalitetno novo prizorišče. Toliko v današnji oddaji Minute za kulturo na televiziji Celje. Hvala za vašo pozornost in pa prav lep pozdrav do prihodnjič.